Lep pozdrav, moje ime je Miran Peterman, sem energijski trener za uspeh in danes bomo pogledali 3 korake do čudovitega partnerstva. 3 korake, samo 3 korake. Si zamislite, kako preprosto je to. Seveda nekateri izmed teh korakov so malo bolj obsežni, ampak v bistvu zadeva je zelo preprosta. Bomo pogledali tudi, kje se potem zakomplicira. Gremo čisto po neki naravni poti. Prvi korak v našem naravnem razvoju v partnerstvu je, da najdemo nekoga, ki nam je všeč. Nekoga, ob kateri nam zaigra srce. Tisti, ki ste samski, imate sedaj prvo pravilo. Kaj pa tisti, ki dejansko ste že imeli oziroma že imate doma nekoga, ob katerem vam je včasih zaigralo srce, danes pa vam srce ne zaigra več oziroma mogoče se celo še kakšni drugi občutki v bistvu obudijo. Tukaj je pa treba malo neke stvari pozdraviti, malo stvari obuditi, malo stvari zaceliti in tako naprej. Ampak o tem bomo govorili še naprej. To pomeni, prvi korak je, najdemo nekoga, ki nam je všeč. Večina ljudi dejansko tukaj potem konča svojo partnersko raziskovalno zgodbo. Se potem poročijo, ali pa niti ne, gresta skupaj, ona potem postane noseča in potem dejansko čez nekaj časa, mogoče 10-20 let se vprašate, zakaj sva midva sploh skupaj, zakaj sva sploh prišla skupaj, kaj sploh hočeva, kdo sploh si ti. Gremo na drugi korak. Drugi korak je, da dejansko se pogovorimo o naših vrednotah in naših pričakovanjih. Vrednotah, ki jih imamo v življenju, vrednotah, ki jih imamo v partnerstvu, pričakovanjih, ki jih imamo od življenja, pričakovanjih, ki jih imamo v partnerstvu. Dejansko čim več področji, da dejansko najdemo neko skupno točko. Če so te vrednote popolnoma različne, potem tisti, ki ste samski oziroma ki še niste, zapečateni, greste nazaj na prvo točko. To pomeni, zopet najdete nekoga, ki vam je všeč in potem preverite vrednote. Ker dejansko, če najdemo nekoga, ki ima popolnoma drugačne vrednote, mi želimo biti uspešni, želimo potovati po svetu, imamo dejansko ogromno pričakovanja v življenju, partner pa dejansko, se je dajva tukaj, greva še malo Tolmin pogledati, jaz bi šel na Niagarske, se Soče še nismo videli, ali pa recimo sploh ne, vse je in tako naprej. Tukaj se ogromno stvari zatakne. To pomeni, če ste samski, če še niste v partnerstvu, potem dejansko ta 2 koraka sta izredno pomembna. Najdete nekoga, ki vam je všeč in potem se pogovorite o vrednotah in pričakovanjih. Vedno, ko se ne pogovorimo o pričakovanjih, smo razočarani. Razočaranje je dejansko neizpolnjeno pričakovanje. Kaj se potem zgodi za tiste, ki pa ste že nekaj časa skupaj, ki imate že otroke, ki in zdaj opažate, poglej, mogoče midva imava različne vrednote, midva nekako pričakujeva različne stvari. Vse se načeloma da urediti, dokler dejansko je v nekem odnosu še neko pričakovanje, neko spoštovanje. In dejansko na mojem treningu, o tem bom govoril malo kasneje, dejansko intenzivno delamo, da ta pričakovanja uskladimo. Jaz verjamem v izgradnjo čudovitega partnerstva preko osebne rasti, preko razvoja, da dejansko delamo na sebi, da dejansko delamo na razvoju partnerstva, in ko se 2 partnerja razvijata, lahko najdemo in uskladimo te vrednote in pričakovanja. To pomeni, ko ste nekako se dogovorili, da vse približno ste z nekom na isti valovni dolžini, da veste, kaj hočete, pa pride ta tretji korak. In tretji korak je dejansko zopet korak, ki ga zelo, zelo malo parov naredi, oziroma ta tretji korak, moram iskreno vam povem, jaz sem ga tudi pri sebi in potem pri strankah, s katerimi sem delal, dejansko odkril in razvil iz, bom rekel, ne dobrih, iz slabih izkušenj, iz slabih rezultatov.
Tretji v bistvu korak so dogovori in organizacija. V partnerstvu se moramo dogovoriti in narediti organizacijo glede vseh področij življenja, glede financ, glede otrok, kakšna vzgoja, kako kdo kaj dela, kako organiziramo dom, družina, organizacija domačih stvari, ne? Potem recimo, kakšne cilje imamo, kakšno imamo vizijo. Glejte, v bistvu, kaj sem rekel, ne? Sam sem šel skozi precej težko partnersko izkušnjo, šel sem tudi skozi ločitev, ne? In dejansko, ko se pogovarjaš z ljudmi, ki so šli skozi ločitev, ne? Potem poslušaš obtožbe. Prvič so pač imela sva različne vrednote, imela sva različna pričakovanja in druga stvar je v bistvu, mislila sem, da bo to tako, želel sem si, da bi bilo tako, če bi vsaj malo bolj se tukaj in tako naprej. Ampak razumete? Ampak te stvari se potem ponavadi večini parov, ki se ne konča v redu, oziroma ko postanemo nezadovoljni, ko dejansko ko se oddaljimo, ne, se te stvari pojavijo. In zdaj, zakaj bi dejansko te stvari čakali, da se dogovorimo in da jih uredimo na koncu, ko je zadeva že dejansko pri koncu, ko rešujemo že zadeve, ko pa lahko te stvari naredimo na začetku. Samo dejansko ključ je oziroma problem, da nimamo tega znanja, nimamo teh informacij. Dogovori in organizacija je zelo pomembna. Lahko smo mi spontani v življenju, ampak moramo biti organizirano spontani. Ker plejte, če jaz razveselim partnerja samo takrat, kadar se spomnim, se ne bom spomnil. Lahko sem spontan, ampak v bistvu te stvari je treba organizirati. Večina težav, ki jih rešujemo na mojem treningu, je v bistvu glede teh nedorečenih dogovorov in nedorečene organizacije. Eden izmed partnerjev si stvari dejansko predstavlja na tak način, drugi si predstavlja na drug in potem dejansko ponavadi ženska je osamljena sama za vse, moški dela neke stvari, misli, koliko naredi. V bistvu pač poglejte svojo situacijo, poglejte, kako se vi počutite, poglejte, kaj si želite in dejansko kakšno situacijo imate. Če želite resnično imeti partnerstvo, srečno partnerstvo, če želite zgraditi čudovito partnerstvo, morate obvezno iti skozi te 3 korake. Seveda, pač vsak korak je treba dodelati. To pomeni najti nekoga, ki vam je všeč, oziroma pač, če ste že nekaj časa skupaj, najti način, da zopet se zaljubita, ne? Tukaj je tudi pač so koraki, kako zopet obuditi tisto ljubezen, obuditi tista pričakovanja, uskladiti vrednote in pričakovanja, ne? In potem dejansko je, bom rekel, delo, ne? Ki ga imamo, dogovori in organizacija teh področij našega življenja. Vse te stvari delamo tudi na mojem treningu, ne? Tako da za tiste, ki želite obuditi, ki želite izboljšati, ki želite postaviti partnerstvo na drugačen nivo, ki želite zgraditi vizijo, ne? Ali pa dejansko, da ste resnično že, ne, take stvari, pač seveda pač vedno rajši gradimo neke srečne zgodbe, kot pa rešujemo takšne, mi pošljite sporočilo partnerstvo in potem se bomo dogovorili in pogledali, kakšna je vaša situacija in dejansko, kaj se da iz tega narediti. Tako da, pošljite mi sporočilo. Želim vam en čudovit dan, ostanite čudoviti in ne pozabite, nikoli ni prepozno, da naredite nov začetek in uresničite svoj potencial. Do naslednjič vas pozdravljam.